Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o eni zelo zanimivi tematiki, o prodajnih lijakih. O osnovnih prodajnih lijakih, mečkam bolj kompleksnih lijakih in pa kako se to potem prenese tudi na ostalo prodajo, ne samo spletno prodajo in pa tudi do nekih trikih, ki jih trgovci kar močno uporabljajo. Kaj je to prodajni lijak? Najlažje bomo to razložil na primeru, se pravi, spletne trgovine. Ne? Če si predstavljate, imamo neko spletno trgovino, to je ta spodnji del, ki je sestavljena iz dveh strani. Prva stran je recimo landing page, to je, ko pride stranka gor, se spozna s tvojo rešitvijo, storitvijo, produktom, mu daš neke osnovne stvari, ga pač poskušaš prepričati, da nadaljuje ta tok prodaje naprej na drugo stran, kjer pa v bistvu lahko opravi tudi nakup. Se pravi, prva stran je recimo samo neke osnovne informacije, druga stran so pa že tisti konkretni detajli o ceni, o tem, kdaj bo dobila produkt, kaj so neke stvari, bla, bla, bla. Ne? Potem lahko iz druge strani da to v košarico in potem tudi zaključi nakup v košarici in dejansko pravi nakup. Ne? Tako da to je naša spletna stran. Pa imamo pa drug del, ki je pa sestavljen, ne? So pa v bistvu izven naše spletne strani so pa oglasi, ki jih imamo oziroma način, kako mi privabljamo folk na našo spletno stran. Ne? Ker na spletni strani mi dejansko lahko prodajamo, moramo pa jih tudi nekako zvabiti. Imamo nekako dva ločena procesa. Prvo je oglaševanje, da zvabimo ljudi, drugo je pa, da jih pa na naši spletni strani pripričamo, da opravijo nakup. In kaj zdaj prodajni lijak? Kakor vidite, je to v bistvu ponazoritev, kako ljudje prihajajo na našo spletno stran in kako jo tudi zapuščajo, oziroma v kolikšni meri nadaljujejo naprej po naši spletni strani in upravijo nakup. Pa če gremo tako malo teoretično gledati, recimo, da prežgemo oglase na Facebooku in te oglase vidi 10.000 ljudi. A ne? Zdaj, z današnjimi metrikami se da to vse zelo dobro treka, tudi s Facebookom in Google Analyticom. Mi lahko vidimo točno 10.000 ljudi je videli in tudi lahko vidimo točno, koliko teh ljudi je prišlo na našo spletno stran. Temu rečemo, naprimer, landing page view, oziroma koliko ljudi je dejansko kliknilo link in prišlo na našo spletno stran. In recimo, da če smo dali 10.000 ljudi, da je 10.000 ljudi videlo to v oglasih, lahko tam približno sklepamo, sicer to je dosti slaba metrika, ampak recimo, da je 1.000 ljudi potem prišlo na našo spletno stran. Ne? In potem lahko spremljamo, kaj se zgodi s temi 1.000 ljudmi, ko vidijo prvo stran. Ne? Lahko vidimo, da jih je v bistvu samo 500 nadaljevalo naprej na drugo stran. To nam pove, da smo v bistvu izgubili 500 ljudi na prehodu in teh 500 ljudi nismo prepričali na prvi strani. Se pravi, vemo, da izgubimo 50% obiskovalcev na prehodu iz prve na drugo stran, kar pomeni, oziroma se moramo vprašati, a lahko mi nekako izboljšamo to prvo stran, da čim več ljudi nadaljuje naprej na drugo stran. Ali? Zakaj je to pomembno, boste videli na koncu. In potem se sprašujemo, kaj bi lahko bile problematike teh strani, zakaj so zapustili, kaj jih nismo prepričali. Mogoče so bili napačni ljudje, mogoče oglasi narobe tudi targetirajo. Ne? Mogoče lahko boljš povemo to, dodamo še kakšno sliko, mogoče lahko to malo drugače ubesedimo. Ne? Zdaj, eno ful dobro spletno orodje, kam kaj lahko pomaga, je Hotjar. To je v bistvu en free aplikacija, ki jo namestite na vašo spletno stran in dejansko snema sessione, to pomeni obiske obiskovalcev tvoje spletne strani in ti posnetke ti lahko potem pogledaš. Naprimer, da jaz pridem tvojo spletno stran, bo ta aplikacija začela snemati, kaj ti počneš na moji spletni strani. Ne tebe, obraz, ampak tvoje korake z miško, kako ti interaktu, kako v bistvu sodeluje z mojo spletno stranjo. In te lahko točno vidiš približno, kje se je posameznik ustavil, na kjer modelu, do kje je prebral, kje se odločil, da bo zapustil, ne, na podlagi te aplikacije. In to so vse ful korisne informacije, kako ti lahko potem optimiziraš svojo spletno stran. Recimo, da, kot sem rekel, na drugo stran pride 500 ljudi, ne, na drugi strani imamo več podatkov, pa tudi ceno mogoče lože prezentiramo, ne, in potem v košarico da pa samo 100 ljudi. Se pravi, smo zgubili 400 ljudi na tem prehodu. Se pravi, spet, kaj lahko klej izboljšamo, kako smo malo bolj prepričljivi, da čim več ljudi da to v košarico, je cena previsoka, preniska, karkoli, ne, se da trebamo našudirati, kaj lahko naredimo, da čim več ljudi, se pravi, v naslednji korak dodajo v košarico. In 100 ljudi je pa dejansko nakup zaključilo samo 30 ljudi. To je recimo 3% od vhodnih 1000. Ne? In to imenujemo konverzija spletne strani, kako konvertira tvoja spletna stran. Se pravi, koliko procentov od vseh obiskovalcev, ki so prišli na prvo stran, je dejansko naredilo nakup. 3% je neka taka zlata točka, ki jo vsi prodajniki želijo. Seveda je veliko boljši, lahko več dosegaš, določeni ljudje lahko dosegajo tudi veliko večje procente. Ampak bolj realno za začetek, če nimaš nekih konkretnih izkušenj s tem, o čemer govorim, lahko pričakuješ ten konverzijo 1% in bo šlo že zelo zadovoljen. 3% je pa tista neka zlata točka, na katero si ciljajo, če pa lahko več, toliko boljši. Zdaj vidite, zakaj je pomembno, da čim več ljudi nadaljuje naprej v tem lijaku. Ne? Ker več ljudi, ko gre iz tukaj na sem, več jih bo šlo potem sem in več jih bo potem zaključeno nakup. In zato je ful fajn pomembno, da razumete,
kje zgubljate ljudi, ne, kako jih lahko bolj prepričate in v bistvu povečate število nakupov, ker na koncu vas stane ta obisk spletne strani, vas stane, ne, ker ste zapravili v oglas in lahko točno zračunate, koliko vas stane en obisk spletne strani. Zakaj pa to še pomembno? Pomembno je zato, ker danes različna spletna prodajna orodja, kot je Facebook, omogočajo remarketing, retargetiranje, oziroma ponovno targetiranje obiskovalcev tvoje spletne strani. Ne? In ti lahko potem točno rečeš v Facebooku, glej, jaz zdaj vidim, da sem kle zgubil 500 ljudi iz prve strani na drugo. Jaz pa zdaj targetiral samo teh 500 ljudi in to lahko narediš. Če tako rediš na Facebooku, lahko targetiraš samo tele ljudi, a ne? In jim rečeš, glej, jaz vam pa dan zdaj 10% popusta, v tem tednu. Naprimer, lahko narediš celo oglas, ki traja, recimo, v obdobju 14 dni od obiska moje spletne strani. Samo tisti, ki so obiskali to spletno stran in niso prišli na to spletno stran in prikazujo oglas, ki nudi 10% popusta. A ne? Lahko nadaljuješ naprej. Če v 14 dneh oni ne kupijo, ne? Se pravi, damo novo trajanje, damo, ne vem, trajanje 20 dni, od 14 do 20 dni in dej oglas, kjer je 15% popusta. Ne? In lahko v bistvu tako napreduješ. In tudi lahko te targetiraš, zelo lahko natančno targetiraš ljudi v različnih pozicijah in jih lahko na različne načine stimuliraš, da pridejo do tega, da opravijo nakup. Ne? Zdaj, obstajajo različni prodajni procesi. Ni nujno, da je nakup, da nekdo dejansko kupi nekaj za plačilno kartico. Če je tvoja ponudba neka storitev, ti lahko oda povpraševanje. Ne? Potem je ta CTA, to imenujemo call to action, se pravi, da stranka nekaj naredi. To je lahko nakup, lahko je lead, se pravi, da pusti svoje podatke. V tem primeru, ne? Če prodajamo nekaj storitev, je to dejansko lead. Napusti svoje podatke, popraševanje in potem ga mi lahko naprej ročno obdelujemo. Lahko ga pokličemo, lahko mu pošljamo e-mail, mu pošljamo ponudbo, teh opcij je velika. Ne? Sploh v kakšnih kompleksnih prodajnih procesih, najbrž veste, da prek spleta ne bote glih kupali jahte, a ne, pa hiše, ne? Tako da so pa nekaj kontraktorja oziroma za kam bo zgradil hišo. Takrat se vedno začne ponovati z lidom, se pravi zbirate lide, potem je ta procent mora biti višji, ker stranka nič ne kupi, ampak samo pusti svoj e-mail pa podatke. A ne? Potem pa vi nadaljujete to ali jak, se pravi ni konc tukaj, ampak se lijak nadaljuje z vašim klicom, z oddano ponudbo ne, in doprijete do nekega procenta, koliko ljudi dejansko potem od vas to kupi. A ne. Se pravi, portajni lijak je nek ponazoritev, kako stranke od tega, kaj se z njimi dogaja, od prvega stika z vami, pa potem do nakupa, kako se giba, koliko procentov nadaljuje po določenih fazah, koliko jih kupi, koliko jih zgubite in kako jih lahko potem dejansko targetirate. A ne. Tako da, zdaj, ko to razumete, lahko če jaz tudi razumete, če daj kupujete prek spleta, ne, kako se te različni spletni trgovci poslužujejo različnih trikov. Ne. Ne vem, ko si ti na strani produkta, ti napiše, ne vem, samo še 3 na zalogi. Pa jaz ti garantiram, da imajo veliko več kot 3 na zalogi. A pa ne vem, ta produkt si trenutno ogleduje 10 ljudi. A, ne. A pa ne vem, če naročite 3 produkte, vam damo tok po tok popusta. Zakaj? Ker vas hočejo spodbuditi, da čim več denarja potrošite v tem trenutku v njihovi spletni strani. A ne. Potem imate, ne vem, nekaj brezplačna pošnina, če zapravite vsaj 50 evrov. Kako vas potem še... Ja, lahko imate pa tudi zelo kompleksne lijake, ne, ki so sestavljeni iz... več faz, naprimer, dej, trenutno napusti samo e-mail. Ne? Če napustiš svoj e-mail, ne, boš dobil 10% popusta na naši spletni strani. In potem ti, če kupiš, a pa ne kupiš, nima veze tok, ker on ima tvoj podatek, tvoj e-mail in te lahko prek maila spema. Ti lahko pošla še 100 ponudb, ne vem, popuste, bla, bla, da te pripriča, da ti kupiš. Ne? Imaš opcije, ko ne vem, dobiš kaj za ston, ne? Downloadi si brezplačno e-knjigo, pa potem dodaš njemu mail, pa te on prek maila potem naprej spema. Ne? Imaš opcije... Ful zanimivni poslovni model, ki sem ga enkrat naletel, ki mi je bil genialen, je bila, ko je ena firma prek Facebooka prodajala nekaj poceni ure in je bil slogan Just Pay Shipping. Se pravi, plačaš samo poštnino, ampak ta poštnina je pa tako visoka, da so oni s tem stroškom v bistvu pokrili strošek produkta, pa še nekaj so zaslužili, ampak je vse bilo toliko zanimivo za vse ljudi, ki so to videli na Facebooku, da so imeli zelo, zelo veliko ljudi prišlo njihova spletna stran, zelo pocen so imeli ta cost per landing view, a ne? In so pač full door business iz tega naredili. Ampak ni dojno, včasih lahko ti, ta kakšna večja podjetja, ki že imamo kapital, pa malo bolj pametno razmišljajo, bi lahko ta produkt celo z izgubo prodali oziroma z nulo, zato ker potem dobi tvoj mail in te dava bazo in te lahko redno pošilja se prav neke ponudbe za spletni trgovini in te zelo pocen dobi nazaj noter, a ne? Pa ful dobra stvar, ki sem jo videl,
in prejmo slovenskim trgovcem, ker v bistvu se ne kup, skoliko sem že omenil, pri prodaji, nikoli se prodaja ne zaključi z nakupom, ne, sploh če imaš spletno trgovino, ti hočeš vedno stranko spet pripelati čez ta proces, a pa kle nek vmes, hočeš, da spet pridem tvoja spletna stran, da spet kupi, zato ker je to praktično najbolj, kaj lahko narediš, ne. In ena slovenska spletna trgovina, ki ne bo mi nomoval, ima zelo genialno foro, ko ti dobiš prvič njihovo robo, ti da znotraj še tak en kupon za popust, ampak je kupon za popust narejen v obliki srečke. In ti spraskaš tisto in ti pove, koliko si dobil. Ne? Zdaj, on ti napiše sicer, lej, lahko dobiš 5, mislim, da je 1 euro, 5 pa 10 euro popusta pri tvojem naslednjem nakupu in ti popraskaš in ni tak je 10, jaz sem prepričan, da je skoraj pri vseh prvih strankah vedno 10 euro, a ne? Ampak že ta občutek, ki se ti poprasku je wow in si rečeš, fak, da sem dobil pa največji popust, ki bi ga lov dobil, jaz sem zmagal, ne? In naslednjič, ko škod, kaj tada ga naročaš, bo sigurno šel k njim naročati, ne? Ker imaš ta popust, pa največji popust možni si zadev, tako da to so te različne psihološke igre, kako ljudje z vami manipulirajo, da vi čim več tam zapravite, da prijete nazaj, tako da, ampak mislim, z tega vidika je to manipulacija, ko se debasti na strani podjetnika, so pa to izjemni triki, izjemni heki, kako pač biti bolj uspešen, več prodati, na boljše načine pristopiti, temu se reče hekanje v tej skupnosti, kako nekaj izheka, da si lažje dosegaš rezultate, boljše rezultate, a ne. Tako da to neko razumevanje osnovnega prodajnega lijaka je pomembno, pa ne samo za spletno trgovino, ne, se tu, če si ti nek kontraktor, če si ti nek freelancer, ki, ne vem, dela nekaj geološka poročila, ne, se ti je zelo podobno, nekaj imaš oglas, nekdo te priporoči in prvi stik stran, ko je ponovat, ne vem, klic, ne, in ko te pokliče, potem mu ti poveš osnovne stvari, kako poteka, ne, od tega klica ti mogoče 50% ljudi reče, daj mi pošlj ponudbo, ko ti pošlješ te ponudbe, ti mogoče 10% ljudi, ki sem jih poslal ponudbe, dejansko potrdi ponudbo. Ostali 40, če malo cvika, pa bi pa mogoče lahko tam še od teh 40, še 5% mogoče še kaj prodaš. A ne? In potem spet, ko ti temu zaključiš, hočeš biti toliko dobro do njega, da te naprej priporoči. A ne? Toliko dobro za kovic storitev. Tako da, ta prodajni lijak je pač zelo podoben, karkoli počnete. A ne? Ampak je fajn, da neke osnove razumete, sploh pa pri spletni trgovini, ker na podlagi tega lahko full optimizirate in oglase, in konverzije, in da vsaj razumete sploh, kaj konverzija je. To upam, da zdaj veste, se pravi procent ljudi, ki je opravi nakup, glede na procent ljudi, ki je dejansko obiskal tvojo spletno stran. In v bistvu imamo še eno konverzijo v oglasih. Ne? Kolikšna je konverzija od ljudi, ki so videli oglas in je potem kliknila na našo spletno stran, na naš link. Ne? V tem primeru je ta konverzija, če je od 10.000 ljudi, jih 1.000 prišlo, 10%. A ne? Imamo v bistvu 10% konverzijo, kar je zelo dobro, mislim, da jih je dejansko prišli od oglasov. Mislim spet, kako potem optimiziraš oglase in tako. Tako da ja. To je to za enkrat. Delujemo naprej na sledem videu. Hvala, da ste bili z mano. Pa se veste, sandimuhlič.si pa kavandomu.si. Se vidimo. Čau, čau.